Veliko smo tudi govorili o Mushoku Tenseju. Kaj dotaknil si se ga, Marko. Rad bi navezal na Dangotovo vprašanje glede digitalne verzije in branja digitalnih verzij. In zakaj, ne? Včeraj sem prebral 24. Moj bog. In zdaj veš, zakaj je Marko pristopil. Zdaj razumem Markota, zakaj, ne? Ampak Mushoku Tensei je en naslov, ki, mislim, če ne veste, vsako epizodo se ga dotaknemo. Če ne veste, katero... Če ne veste, kaj Mushoku Tensei je, pejte naše prejšnje epizode. Ampak če ne veste, kaj, brat, mislim, da smo dost omenjali ta light novel, da imate zdaj več kot dost... Več kot dost primerov in več kot dost tokov, ki smo jih dali čez, zakaj ta naslov. Trenutno je Mushoku izdal 24. volum. Fizični obliki. In jaz imam v bistvu zelo veliko spoštovanje do avtorjev, ki so sposobni držati slog in nivo zgodbe 4000 plus strani. Ker zelo lahko je v bistvu zgraditi nek one shot ali pa nek kratko zgodbo in nekako pikati, potem pa razvleči zgodbo in nekako pade kvaliteta. Medtem ko Mushoku Tensei se mi zdi, je toliko nekaj še nerazčlenjenih delov, toliko stvari še moramo izvedeti, v bistvu, da se zgodba nikoli ni zares valovala. Dotaknila vsega, vse to. Najbolj je to, da stvari, ki so bile omenjene v prejšnjih knjigah, se zdaj ugotavljajo in se zdaj povezujejo in še ti, ko bereš, členiš skupaj stvari in se počutiš pametnega. Ali pa prebereš Viki. Nikoli ne brat Vikija, what the hell, Dangi. Ja, poleg tega je glavni karakter mogoče malo drugačen od ne bomo se tega dotikali, konec koncev 24, zunaj bila. Kaj je bilo, Marko, da je prišlo do tega? Pač zdaj smo v neki... na točki v zgodbi, kjer se... Final battle. Tako, nek vrhunec bo dosegla zgodba. Zadnje 3 knjige so se pripravljali in ljudi zbirali skupaj, da se bo začel the final battle. Tako da 24, 25 in 26, ki je načeloma zadnji volum, to je final battle. Zgleda, da se bo res končal tam, ker Japonci ponavadi že imajo naprej, 1 leto naprej vse napisano, pa podajo, 26 se je končalo. Omenil sem, naprimer, v zadnji epizodi, da Japonci zelo radi vzamejo ta triaktno sestavo zgodbe, ko se začne z nekim zelo velikim boomom, potem nekako pade na sredini in na koncu je vrhunec. In zdaj smo v bistvu na tej točki, kjer se dogaja ta vrhunec v zgodbi in v 24. knjigi je v bistvu na koncu en tak velik cliffhanger. Cliffhanger, pa niti ni na koncu, pred zadnji chapter je, ker pol ti pa srce pade in še moraš zadnji chapter brati. Ki nima fucking veze s tem cliffhangerjem. No, mislim, ima vezo, ampak ti nič ne pove o tem. Ne ti nič pove, ampak še vedno poslabša celotno situacijo za vse protagoniste in je samo še bolj te tizne v bistvu. Samo še bolj te tiza, to je to. Jaz ne morem, jaz bi tokrat 25 bral. In proces izhajanja te knjige je tak, da digitalna verzija pride pred tiskano verzijo nekje mesec do 2 meseca prej. Samo v tem primeru je tako pač. Ne, se prije, decembra prije za 25 ven fizični. 26. decembra pride 25, ne? Ampak v digitalni verziji pa že obstaja in ta cliffhanger je pa ško velik, da se prosto nisem mogel zadržati. Marko. In sem piratiziral 25. Oh my god! My boy! 25. volum, pač predstavljaj si, v soboto sem dobil 24. volum, prebral naenkrat, res v enem dnevu tistih 400 strani in potem cliffhanger. Zdaj, a bom čakal 3 mesece na novo knjigo, 25. knjige je samo click away. In dobesedno sem šel na fucking torrent site, si potegnil dol 25. knjigo in začel brati in v nedeljo sem prebral še 25. volum. In pol tisti moment, ko mu povem, da jaz preberem 24, prvo kaj mi pošle, glej, tukaj jo imaš. Exactly. Pač dobesedno, ko je prebral 24, sem bil like, I'm not gonna say anything, sem poslal samo 25. volum. Ne bom rekel nič. Ne, jaz hočem v roki držati, jaz hočem povohati to. Ne, se strinjam, se smo tudi naročeno, ampak nekako moj reasoning je, da se ne kupujem knjige zaradi tega, da bi jo bral oziroma izkusil samo v tiskani verziji. Sej vsi beremo scanlatione, mank in podobnega. Ne? Veliko beremo pač tudi na internetu, ne samo v tiskani obliki. Ampak tukaj tako za reference, ne? Pač ta
ta časovna razdalja med digitalno pa med tiskovno verzijo se vse bolj povečevala med zadnjimi voljami in zdaj mislim, da 25. je kdaj prišla? Spravo oktobra. Nekje sredi oktobra. Sredi oktobra, ja. Oziroma ne, se je vsem bilo, mislim, da tak zadnje 2 tedna oktobra, ne? Ja. Medtem ko tiskana verzija je pa šele konec decembra. Res je. 26. ali 27. 26. decembra. Wow. Tako po Božiču. In enako, ne, zdaj zadnji, 26. voljum je napovedan marca ali aprila naslednje leto, ne? In tako, če bo pa digitalni voljum izhajal, ne, tako redno, kot je do sedaj izhajal, ga bomo imeli pa že decembra. Zelo verjetno je, da bo prišel vsaj 3 do 4 mesece pred tiskano verzijo. To se pa vidi ko niste čakali na Kingdom Hearts 13 let ali na Final Fantasy 15, 11 let. Vsi smo čakali na naslove več let. Ampak preprosto se nisem mogel zadržati. Zdaj, toliko sem invested v to zgodbo, da sem želel izvedeti, kaj se zgodi v veliki bitki na koncu. Nič druga. Gregi te morda obsoja, jaz ti pravim, ti si popolnoma indolent. Aha, to je zdaj hudiček, angelček, vsak na svoje ramence. Pa se so oba v rdečem. Še vedno imam prednaročeno... Tudi Juvan je v rdečem. Še vedno imam prednaročeno tiskano verzijo, še vedno bom podprl avtorja, še vedno bom imel tiskano verzijo, zato če bom hotel rereadati, če bom hotel še enkrat brati, bom imel to tiskano verzijo. Digitalna verzija. I paid my due, samo hotel sem zvedeti, kaj se zgodi. Jaz pa še hočem vedeti. Podobno je kot z One Pieceom. One Piece izhaja v zadnjih obdobjih mogoče 2 chapterja in potem je tedenski premor. Hvala Bogu, da ima malo svojega časa. Oda je res Bog in mislim, da je imel operacijo na očeh in vedno več... Na očeh? Ja, očeh. In vedno več... Kaj pa je bilo? Ne vem, neka očesna bolezen, I don't know. To bo še japonski government verjetno financira, da ga rešijo. Je bila kar dost huda operacija, da je mogel vzeti 5 tednov premora, ne? Shit. So that was a thing, ko smo čakali v bistvu 1 mesec na nov chapter. Poleg tega... Vsaj ni Hunter x Hunter. Poleg tega ne vemo, ali zaradi zdravstvenih težav, ali zaradi čisto logističnih težav ni mogel dokončati pred zadnjega chapterja, torej se je v naslovnici opravičil. Žal mi je, da so določeni paneli nedokončani in dejansko jih ni mogel narisati do konca. Ne vemo zakaj, ampak ja, kljub temu je bila tako emocionalno poglavje, da je v bistvu nekako to nedokončana risba nekako delovala. Ne, res. Včasih ima manj artworka večji vpliv, ker ti možgani dopolnijo in si bolj... Sicer ni bilo namerno, ampak zaradi tega so light noveli še boljši. Ampak zanimivo, ni bilo namerno, ampak je nekako še bolje delovalo. That was a funny thing. I mean, najboljši moment, ko se še ga jaz tako spomnim, One Piece je tisto, ko je vdaro prvič onega Dragona, veš, ko ima svoje Celestial Dragon, ko je v animeju samo black and white punch. Mislim, Saint Charles. Ime ima? Vi ste že tako daleč prišli. Ne, se je povedal, so že povedali. Tega se ne spomnim. To je že to. Kar nismo v bistvu vedeli, je tistih 5 gorosejev, ki so glavni nebesni zmaji. Marko, ne, ustavimo se. Ampak zdaj to vemo. Moram še priti, moram še ugotoviti. Bomo še. Ampak je pa res... Žal mi je, da sem bral digitalno verzijo, Gregi, but I just... Vse je v redu, vse te razumem, vse je super. Jaz sem vsaj vesel, da se začenja toliko imen, toliko obskurnih imen dejansko tiskati pa ven spravljati, ker tisto, ko se jaz spomnim še leta 2016-17, ko sem vse online bral, pač greš na Manga Fox, si šel skozi, se ti je zdelo, kjera zgodba, ampak svetovna. Danes je že vse tiskano, vse živun prihaja. Ja, pa isto za light novele. Ja, včasih si imel samo te fan translation. Ja, zdaj res. Bakatski, ne? Mislim, da je site, saj še vedno site. Ampak zdaj je pa teh licensov kar odkupilo veliko od teh podjetij. Že sama Shueisha ima uradno, se pravi,
uradno spletno stran, kjer lahko ti brezplačno bereš scanlatione. In izhaja, sicer za določene naslove imajo samo prve 3 in zadnje 3 chapterje vedno na voljo, ampak lahko sproti bereš nove chapterje povsem brezplačno. Tako da, sprav za nove fane je nekak doseg gradiva veliko lažje, kot pri nas, ko smo mogli vse piratizirati. Pa ne razumejo, da dedicated fani bojo investirali denar noter, pa bojo kupili stvari. To je tako, pač ti free-to-play gamey, ko so tako League of Legends. It's for free, ampak kupi skine, pa dobiš in ni fajn, ampak zdaj je to svet, ker vse pričakuješ, da je free.